V klasičnem parlamentarnem sistemu, ki upošteva smiselno delitev oblasti, je izvršna oblast v rokah predsednika vlade. V primeru socialistične Jugoslavije pa seveda zaradi drugačnega tipa oblasti ni bilo tako. Formalno je bil predsednik Zveznega izvršnega sveta, tako se je jugoslovanski samoupravni terminologiji imenoval predsednik vlade, vodja izvršne oblasti. Vendar pa je zaradi političnega ustroja to svojo oblast uskleval oziroma je bil močno odvisen tudi od drugih najvišjih struktur, od predsedstva SFRJ, predsedstva Centralnega komiteja in Centralnega komiteja. V desetletju pred Titovo smrtjo in od njegove smrti do razpada države so bili na čelu Zveznega izvršnega sveta Mitja Ribičič, Džemal Bjedić, Veselin Đuranović, Milka Planinc, Branko Mikulić in Ante Marković. Zanimivo je, da so bili kar trije vsaj rojeni v BiH, oziroma bili bosanski politiki. Izjema so bili Slovenec Mitja Ribičič, Črnogorec Veselin Đuranović in Hrvatica Milka Planinc. Mitje Ribičiča se na funkciji predsednika Zveznega izvršnega sveta Slovenci spomnijo predvsem po tem, da je v njegovem času izbruhnila cestna afera oziroma da je v njegovem času prišlo do obračunov z liberalizmi. O predvsem neuspešnem delu Džemala Bjedića smo se zavedli šele kasneje. V njegovem času, nadaljevalo se tudi v času Veselina Đuranovića, se je Jugoslavija izjemno zadolžila. Bjedić je umrl v letalski nesreči. Đuranović je bil predsednik Zveznega izvršnega sveta, ko je umrl Tito. Po Titovi smrti je kmalo postalo jasno, da bo potrebna gospodarska reforma, ki so jo splošnem označevali kot stabilizacija. Kot rešiteljico so za predsednico Zveznega izvršnega sveta postavili Milko Planinc, ki so jo zaradi njenih ostrih gospodarskih ukrepov imenovali jugoslovanska železna lady. In izvršni svet je sprejel veliko omejevalnih ukrepov, s katerimi so želeli okrepiti finančni sistem, ki je bil pod velikim pritiskom vračanja kreditov, ki jih je Jugoslavija najela v 70-ih letih, a jih nesmiselno uporabila, med drugim na primer za industrijske komplekse, ki niso bili nikoli zagnani. Oblike ostre varčevalne politike je bilo omejevanje porabe goriva z uvedbo bonov, kjer je lastnik dobil 40 litrov goriva na mesec. Podoben ukrep je bilo tudi omejevanje vožnje par-nepar, ko je bilo ob torkih in četrtkih prepovedana uporaba vozila glede na zadnjo številko na registrski tablici. Hudo pomankanje deviz, ki jih je država porabila za vračanje kreditov, je bilo opaziti tudi v pomankanju nekaterih dobrin, kot je na primer kava, detergenti. Milka Planinc je bila prva predsednica vlade v socialističnem bloku. Po izteku mandata je nadomestil Branko Mikulić, ki je bil uspešen bosanski politik, med drugim zaslužen za uspešno izvedbo olimpijskih iger v Sarajevo 1984. Mikulić mandata ni dokončal in je konec leta 1988 odstopil. Med vzroki za njegov odstop so tudi pritiski Slobodna Miloševića. Navzven viden pokazatelj obupnega gospodarskega položaja je inflacija. Običajen državljan je inflacijo videl skozi dva kazalca. Prvi kazalec je bilo tekoče povečevanje maloprodajnih cen. Drug pa je bila primerjalna vrednost domače valute s tujimi. Jugoslovanski dinar je v 80-ih letih vztrajno drsel. Graf prikazuje razmerje med dinarjem proti 100 nemškim markam, ki so postale nekakšna neuradna valuta. Ljudje so bili prisiljeni svoje dohodke menjati v tuje valute, da so zavarovali vrednost dohodka. To so počeli, čeprav na zakonit način do tuje valute sploh niso mogli priti. Črni trg tujih valut je cvetel. Za Mikuličevega naslednika kasneje se je skazalo, da za zadnjega predsednika Zveznega izvršnega sveta je bil izbran hrvaški politik Ante Marković. Marković se je od večine predhodnikov razlikoval po tem, da je imel izkušnje v gospodarstvu. Svojim delom je začel na današnji dan 16. marca 1989. V naslednjih mesecih je uspel, da je Zvezna skupščina sprejela nekaj zakonov z področja gospodarstva. Do konca 1989 je tako pripravil potrebne osnove za celovito gospodarsko reformo. Ta je vključevala tudi denominacijo dinarja. Poslednjem bo verjetno ostal v spominu množic, ko je na seji skupščine SFRJ prepričan svoj prav, segel žep suknjiča in presenečenim delegatom pokazal vzorčne bankovce denominiranega dinarja, ki bi bil vezan na nemško marko, v enakem razmerju kot avstrijski šiling, 7 dinarjev za eno nemško marko. Dinar je denominiral za 10.000 enot. Nova enota, nova vrednost je bila uvedena v začetku leta 1990. Cilj njegove gospodarske reforme je bila vzpostavitev modernega socializma. Različne mednarodne finančne inštitucije so ga pri reformi podpirale. Njegov program je imel manjši problem. Namreč za njegovo normalno funkcioniranje bi bilo potrebno preoblikovati tudi politični sistem, kar bi med drugim pomenilo tudi dosledno delitev oblasti med izvršno, zakonodajno in sodno. In tu je bil bistveni element, ki je Markovića oviral pri izvedbi načrtov. Republike so njegov program kritizirali, a ga na koncu sprejeli. Največji odpor je bil v Srbiji.
Slednja je na zadnje reformo spodkopala z različnimi akcijami, na zadnje še z vdorom v monetarni sistem. Marković je bil prepričan, da bo gospodarska reforma rešila Jugoslavijo. Ko je začel spoznavati, da bo to nemogoče, je ustanovil tudi vse jugoslovansko politično gibanje, ki pa ni bilo uspešno. Upehala se je tudi gospodarska reforma in konvertibilni dinar ni zdržal. Marković je po osamosvojitvi Hrvaške in Slovenije še nekaj časa opravljal svojo funkcijo, nato pa odstopil.